Biotehniška fakulteta že od leta 1973 podeljuje Jesenkove nagrade za življenjsko delo, ki se imenujejo po Franu Jesenku, ki je bil izjemen naravoslovec in genetik, rojen pred približno 150 leti. In podeljujemo jo za izjemne dosežke raziskovalcem in raziskovalkam na področju, kjer delujejo in seveda na svojih področjih izstopajo. Podeljujemo jo že 52. leto zapored, pri tem, da smo v teh letih podelili že 100 nagrad oziroma letos podeljujemo 100. jubilejno. V prvih 3 desetletjih smo podeljevali po več nagrad letno, zadnjih 20 let je samo še ena nagrada za življenjsko delo. Od teh 100 jih je 17 prišlo v roke izjemnih profesoric, raziskovalk in od teh 7 v zadnjem desetletju. In letošnjo 100. dobiva v roke profesor dr. Nina Gunde Cimerman, katere življenjsko raziskovalno delo je posvečeno bakterijam in glivam, ki živijo v ekstremnih okoljih. Od nekdaj so me privlačila ekstremna okolja, zato ker tam se res življenje dogaja na robu in v teh ekstremnih okoljih v resnici preživijo samo mikroorganizmi, le redko katera žival in rastlina. In mnogo let nazaj, ko sem si iskala svojo raziskovalno pot, sem razmišljala o tem, da v teh okoljih iščejo in proučujejo vedno samo bakterije. Nihče glive. Glive sem vzljubila že zelo zgodaj, zaradi njihove dinamičnosti, zaradi fleksibilnosti, zaradi tega, ker jih najdemo res povsod po svetu, ampak kar se tiče ekstremnih okolij, so bile pa povsem neznane. No, in razmišljala sem takrat na samem začetku, katero ekstremno okolje imamo v Sloveniji. In sem se spomnila, da imamo te naše krasne Sečoveljske soline, kjer gojijo mikrobne odeje že kontinuirano 700 let. In sem se odločila, da v tem okolju poiščem glive. Glive iz slanih okolij so bile prej znane samo iz slane hrane. In v vsakem učbeniku je pisalo, da jih v naravnem okolju ni. No, te začetki, res taki preprosti začetki, so vodili do tega, da smo preko let naredili, vzpostavili polje v znanosti, ki je bilo povsem novo, ekstremofilne glive. Res smo odkrili glive v solinah, najprej v Sečovljah in potem še v solinah po celem svetu. Zdaj vemo, da so na vseh kontinentih in imamo zelo dober pregled nad njimi. Od tam me je pot popeljala na Arktiko. Kajti na Arktiki v ledenikih je tako kot v solinah okolje z nizko vodno aktivnostjo. V solinah je voda vezana zaradi soli, v ledu pa zaradi tega, ker je zmrznjena. Torej je precej podobnosti med obema okoljema. In res tudi tam smo kot prvi na svetu odkrili glive na bazi ledenikov in zdaj, ko se dogajajo te masovne podnebne spremembe, se ledeniki pospešeno topijo in neka prej neznana diverziteta gliv in drugih mikroorganizmov se sprošča v oceane in v bistvu od teh posledic, ki se dogajajo, komaj kaj poznamo. Proučevali smo tudi Grenlandijo, ki vpliva na globalno segrevanje zaradi črnine, ki je tam prisotna. In tretje področje, kamor so nas raziskave popeljale, je področje domačih, gospodinjskih, ekstremnih okolij. To so recimo take naprave, kot so pomivalni stroji in pralni stroji. Vsakič, ko pritisneš gumb, v bistvu v tem stroju povzročiš neke ekstremne razmere, visoko temperaturo, visok pH zaradi detergentov recimo in tisto, kar prinese mikroorganizme v stroj, je vodovodna voda in pa tudi hrana in drugi ostanki. Ugotovili smo, da se v pomivalnih strojih po celem svetu, to je bila globalna študija, nahaja 5 vrst oportuno patogenih gliv, ki lahko dejansko delajo težave pri ljudeh, ki so imunsko kompromitirani. In čeprav ta 3 okolja, ki sem jih naštela, izgledajo na prvi pogled zelo različna, imajo mnogo skupnega. To ugotoviš šele po mnogih letih, ko lahko gledaš iz razdalje. Človeštvo je soočeno danes z mnogimi izzivi. Soočamo se z podnebnim segrevanjem in z vsemi posledicami. In proučevanje ekstremofilnih gliv nam daje mnoge odgovore na to, kaj se bo zgodilo, ko se bo planet še bolj segrel, ko se bo led še bolj stopil.
To so vse dogajanja, v katerih imamo komaj nekaj vpogleda dan danes. Zemlja postaja vedno bolj zasoljena zaradi namakanja, ki je potrebno zaradi segrevanja. Ledeniki se manjšajo in to, kar je bilo v ledenikih skrito, se sprošča v oceane in se širi. Med temi mikroorganizmi so tudi glive, ki so na primer oportuno patogene, in glive, ki imajo rezistence na antimikotike. Se pravi, to so vse vprašanja, s katerimi se že soočamo in upamo, da bodo koristili ljudem in da bodo dejansko prinesli v bodočnosti rešitve, ki jih vsi potrebujemo. Kaj žene raziskovalca, da počne to, kar počne? Kaj bi rekla? Predvsem radovednost, potem ljubezen do raziskovalnega dela, ki ti neprestano postavlja neke nove cilje. Enega si izbereš, potem pobereš povsem drugo pot. Ta nepredvidljivost, dinamičnost, ki je potrebna, tisto, kar potrebuješ, je tudi nek občutek vizije, za katerega lahko trdim, da se mi zdi, da sem ga imela preko teh let. In sposobnost povezovati stvari, ki na prvi pogled izgledajo povsem nepovezane. Ampak z dovolj velike razdalje, z dovolj veliko informacijami prepoznaš vzorce. Jaz sem ljubitelj vzorcev. In to je nekaj, kar me je raziskovalno gnalo vedno naprej. In moram tudi povedati, da sem imela to neverjetno srečo, da so me ves čas spremljali odlični sodelavci, ki so sodelovali pri teh vizijah in vsak po svoje doprinesli k temu, za kar sem danes tukaj. Naša draga spoštovana sodelavka, profesorica doktorica Nina Gunde-Cimerman, je vodja katedre za molekularno genetiko in biologijo mikroorganizmov. Vodi tudi center Mikozmo, katere pomemben del je zbirka ekstremofilnih gliv. Navdušuje nas s svojimi raziskavami ekstremnih okolij in življenja v teh okoljih, predvsem gliv. Taka okolja so zelo slana, zelo kisla, bazična in tudi lahko hladna ali vroča. Taka okolja je našla v Sečoveljskih solinah, kjer je zelo slano okolje. Voda je tam slabo dostopna in je prva odkrila glive v tej slanici. Podobno težko dostopna voda je tudi v ledu. Taka okolja je raziskovala na Arktiki, je bila prva Slovenka na arktični raziskovalni postaji, kjer je odkrila, da je v ledu, da so številne ekstremofilne glive, ki se lahko ob taljenju ledenikov sproščajo v okolje in povzročajo lahko okoljsko ali težave z zdravjem, ker so nekatere vrste lahko oportuno tudi patogene. Podobna ekstremna okolja je našla tudi v naših domovih. Kot v naravi imamo tudi doma ekstremna okolja za življenje mikroorganizmov, taka so v pomivalnem stroju, v pralnem stroju. Tam je lahko zelo alkalno, zelo vroče in tudi tam se je skazalo, da je nekaj vrst potencialno lahko patogenih, oportuno patogenih, kar je za javno zdravje in za tudi stališča biologije zelo zanimivo. Te objave so dosegle 500 milijarde ljudi po celem svetu. Zadnja leta pa raziskuje še eno ekstremno okolje, to so pa okolja z visokim ionizirajočim sevanjem. Nekateri organizmi preživijo tudi v takem okolju, če so dovolj hladna in dovolj suha. To bi lahko bilo pomembno tudi za stališča vesoljskih poletov in raziskovanja vesolja. Širša javnost je kolegico Nino Gunde-Cimerman spoznala na platformi TEDx. Odziva se na vabila na televizijske oddaje, radijske oddaje, piše poljudno znanstvene članke, ki jih tudi sodelavci na našem oddelku z veseljem spremljamo in se že veselimo novih osupljivih odkritij. Za vse vrhunske dosežke in za prejem Jesenkove nagrade profesorici doktorici Nini Gunde-Cimerman čestitamo in ji želimo še mnogo zanimivih in osupljivih odkritij. Kolegica je v svoji življenjski raziskovalni poti dobila že ogromno nagrad in priznanj. Med drugim je dobila leta 2022 je bila imenovana v znanstveno svetnico pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti in veseli me, da
taki izjemni sodelavki lahko podelimo tudi tako izjemno nagrado, kakor je Jesenkova nagrada, ker verjamem, da ta 100. jubilejna prihaja ravno tako v roke prave, izjemne znanstvenice, ki svoje raziskovalno delo predaja zelo vneto oziroma zavzeto tudi študentom, bodisi kot predavateljica ali pa mentorica številnim diplomskim, magistrskim in doktorskim delom. Kaj mi pomeni Jesenkova nagrada? V resnici mi je izjemno veliko veselje, zato ker, kot pravijo, težko je biti v lasti deželi prerok. In velikokrat se zgodi, da si zunaj prepoznan, da imaš kolege, prijatelje po svetu, ki se zavedajo tega, kar počneš, doma si pa nekako spregledan ali neviden. Ta nagrada mi pomeni predvsem to, da so me kolegi, ki jih spoštujem in cenim, in predlagali za nagrado, in tudi drugi kolegi potrdili, kar se tiče te nagrade. Pomeni mi res veliko priznanje, ker jo podeljuje inštitucija, na kateri delam že več kot 20 let, in bom z res veselim občutkom, z ponosnim občutkom to nagrado lahko sprejela.